Milica Rituper, Vlasta Volč, Miša Kusturin, Mirko Jeglič, Jože Penca, Broni Novak. To so imena prvih šestih starejših študentov izpred 40 let. Vendar to niso bili zgolj prvi starejši študenti. Bili so tudi ali predvsem sogovorniki, somišljeniki, soustvarjalci, sodelavci, snovalci Univerze za tretje življenjsko obdobje. Prispevali so svoje izkušnje, poglede, sodelovanje, ideje in skupaj z njimi je nastajala in se razvijala Univerza za tretje življenjsko obdobje. Več o razvojni poti in poslanstvu univerze bosta kasneje v pogovoru spregovorili njeni ustanoviteljici, profesorica doktorica Ana Krajnc in doktorica Dušana Findajzen. Kot smo že slišali v filmu in je prav, da to ponovno izpostavimo, je bilo izobraževanje starejših od samega začetka zasnovano na nacionalni ravni kot vseslovenski projekt. Že v letu 1986 so nastajale prve univerze po Sloveniji, v Velenju, Mariboru, tudi drugih krajih, predvsem na Primorskem. Razvijale so se nove in nove skozi vsa ta leta in tako vse do današnjega časa, do današnjega obdobja, ko šteje naša mreža preko 50 članic. Tako je današnji jubilej naš skupni praznik, praznik vse mreže slovenskih univerz za tretje življenjsko obdobje. Nešteto ljudi je v teh 40 letih prispevalo svoja prizadevanja v delovanje in rast Univerze za tretje življenjsko obdobje. In takšen jubilejni dogodek je priložnost, da vsem našim predhodnikom in tudi vsem vam, današnjim sodelavcem, kolegom, prijateljem, rečemo glasno in iz srca, iskrena in velika hvala za vse vaše prispevanje in sodelovanje. Zavezo za upoštevanje in spoštovanje prizadevanj vseh predhodnikov smo zapisali tudi naša načela, ki bodo, tako upamo in želimo, vodila tudi naše naslednike. Spoštovane gostje, spoštovani gosti, spoštovani predstavniki slovenskih univerz za tretje življenjsko obdobje, spoštovani predstavniki Ministrstva za izobraževanje, gospa Teja Dolgan in vaši sodelavci in sodelavki iz ministrstva, spoštovana gospa Biserka Marolt Meden iz Urada predsednice Republike Slovenije, spoštovana dr. Nataša Potočnik, direktorica Andragoškega centra Slovenije, spoštovani vsi prvi snovalci Univerze za tretje življenjsko obdobje, Lučka Lešnik, Nive Sličen, dr. Zoran Jelenc, spoštovani vsi, ki ste soustvarjali Univerzo za tretje življenjsko obdobje, prispevali tudi film oziroma svoje sodelovanje za film, vsi skupaj in vsak posebej toplo dobrodošli na današnjem dogodku. Veseli smo tako lepe udeležbe in v čast nam je, da ste del tega jubilejnega udeležja.